To, pravičnost, enakost, to so osnovne vrednote, na katere stavi Evropska unija. In če kje morajo te vrednote obveljati, morajo obveljati ravno pri hrani, pri našem najobčutljivejšem artiklu, se pravi pri živilskih proizvodih in pa pri osnovni hrani. Mi smo poklicani, da opozorimo na to, kaj se dogaja, da ni pravično, da ni fair, da je kaznivo pravzaprav, da lahko z zavajajočimi etiketami ali pa vsebinami, kot je palmovo olje, zasipujemo vzhodne evropske trge, srednje evropske trge, na zahodu se pa temu izognemo. Zato je prav, da je bilo sprejeto to poročilo, da bo sprejeto. Iskrene čestitke vsem, ki ste bili poročevalki in pa vsem poročevalcem v esenci za dobro poročilo. Skupaj pa nam je naloženo sedaj, da na osnovi zaključnega dela komisije, pa tudi nas in pa pritiskov strani potrošnikov, naredimo red na tem trgu, ki je najbolj občutljiv. Gracias, damos por concluido el turno KHDI y pasamos ahora a escuchar al señor comisario, por favor. Dear President, honorable members, thank you very much indeed for your remarks and unanimous support.